Je nam bila v pomoč. Res da smo poskušali narediti vse, kar se je dalo sam. Torej smo bili na upravi regijski centru, ki so bili že malo prestrašeni, če so bili 5 dni, so rekli, da je bilo nekaj narobe, ker ni bilo zdenih zahtev, da vse, kar smo lahko pri sami, potem so, da so stvari pač tekli naprej. Mi smo prvo naredili vse, kar je bilo možno, zato da smo poskušali ljudi, poslali ljudi, ki so želeli vse pomoviti nas na terenu. Že po 2 mesecih skoraj je zadeva malo premaknjena, da se vse posledice vidijo. Mi smo bili seveda prizadeti pred 300 objektov, zelo premaknjena, ker je preplavljeni. 60 ljudi smo mogli razsediti. Rabimo približno 15 oblišč za nadomestni zadev za gradnje objekta. Thank you.